Ja, sinopret je zdravilo in povrh vsega še naravno zdravilo. To je zdravilo rastlinskega izvora. Krasna kombinacija, zelo učinkovito zdravilo, ki ima dva pomembna učinka. Prvi je, da deluje na redčenje goste sluzi, ki se nabira v gornjih dihalih. Ne le v nosu, ampak lahko sočasno tudi v obnosnih votlinah, ki, če se vnamajo, povzročajo znatno težje simptome in zaplete. Drugi učinek sinopreta pa je v tem, da deluje protivnetno. In to seveda sočasno. Protivnetno pa pomeni, da se zmanjša oteklost nosne sluznice, s tem tudi nos bolje prezračujemo, lažje dihamo skozi nos, redčeno sluz, kot sem prej omenil, lažje izpihujemo. Tako da kombinacija teh dveh učinkov, ki daje sinopret, je pravzaprav zelo zaželjena v terapiji klasičnega nahoda, da ne rečem tudi potem zapletenih, bolj neprijetnih oblik vnetja obnosnih votlin, sinozitisov oziroma, če rečemo celoti, rinosinozitisov, ki so radi komplikacije osnovnega nahoda. In taka komplikacija je precej neprijetna. Če jo ne odnesemo dobro v začetni fazi, se včasih težko izognemo uporabi antibiotikov, zato pa skušamo za sinopretom, kadarkoli se pojavi nahod, zamašen nos, teže dihanje skozi nos, posegati takoj, že v začetnih trenutkih takega stanja, da se nam taka stanja lepo zdravijo in ne zakomplicirajo v vnetje sinusov. Farmedika, vaš partner pri zdravju.